Lepo pozdravljeni v moji družbi. Tisti, ki me še ne poznate, moje ime je Teja in jaz sem tista, ki se ukvarja z intuitivnimi pogledi, tarot kartami, energijami, dušami in vsemi temi zanimivimi stvarmi. Danes se bomo pogovarjali o tem, zakaj na Zemlji trpimo, zakaj je življenje na Zemlji tako težko, zakaj imamo vedno probleme in probleme in probleme, zakaj vedno na nek način se moramo soočiti z nekimi stvarmi, z nekimi strahovi, z nekimi situacijami, zakaj ne moremo enostavno uživati v življenju. Zakaj so tukaj vojne, zakaj se vsi kregajo, zakaj so virusi, zakaj? No, v bistvu jaz imam na to vprašanje zelo enostaven odgovor in ta odgovor je zato, ker če ne, bi nam bilo dolg čas. Pač problemi so tukaj zato, da jih rešujemo, zato, da se učimo, zato, da kot vrsta, recimo, da smo ljudje neka vrsta, da napredujemo. In zdaj čisto tako, kako si jaz predstavljam življenje. Se pravi, tukaj, kjer mi živimo, to je v bistvu tretja dimenzija. Četrta dimenzija je čas in peta dimenzija je v bistvu prostor, kjer živijo naše duše. Naša duša je direktno povezana z našim telesom. In zdaj v peti dimenziji so duše popolnoma nesmrtne in neomejene. Jaz verjamem, da so si pač, oziroma jaz tako vidim svet in meni se ta pogled na svet zdi popolnoma logičen, smiselen. Moj pogled na svet je tak, da so si duše ustvarile v bistvu več planetov, na katerih so nekako ustvarili svoje človečke. Jaz vidim življenje kot neke vrste videoigrico. In recimo ti predstavljaj si, da igraš videoigrico in imaš tam unga človečka, ki ga ti vodiš in ga usmerjaš. Zdaj, pri igricah je tako, da tehnologija še ni toliko napredovala, da bi tisti človeček imel osebno svobodno voljo, tako da je kompletno pod tvojim vplivom. Ti imaš 100% vpliv, kako se bo ta človeček obnašal, obrnil in tako naprej. Recimo, duša nima 100% vpliva na nas, zato ker v tem primeru na Zemlji imamo mi svoj ego in naš ego ima osebno svobodno voljo. Recimo, ego in naša duša so konstantno, v bistvu so v večini primerov konstantno v nekem konfliktu. Se pravi, duša hoče narediti neko drzno potezo, ego pa se totalno podredi svojim strahovom. Ampak dušam je to zanimivo. Na nek način je dušam to izziv. Kako doseči, da v bistvu ljudje bolj zaupajo svoji duši, kako doseči, da se totalno prepustijo duši, da zaupajo duši in vodstvu njihovem vodstvu. In zato so v bistvu tukaj, če pogledamo še nazaj, ljudje so bili dosti bolj intuitivni, ampak bolj z vsem razvojem tehnologije, razvojem industrije in vsem tem, smo našo intuicijo na nek način pozabili. Smo pozabili uporabljati in s tem se je vse bolj večal ego. Sploh s tem materialnim svetom je naš ego zelo, zelo zrastel. Ampak ego nam je hkrati omogočil dosegati pač nove stvari, nove spremembe v svetu, nove inovacije, tehnologije. Zato, ker ego je tisti, ki na nek način razmišlja, ki pobira to znanje, ki v bistvu znanje, ki ga pobere, materializira. Ker duša kot duša je samo pač neka energija. In dobesedno jaz vidim v bistvu, zdaj tako, jaz verjamem, da je v vesolju dosti planetov, na katerih imajo naše duše določene človečke. Recimo, verjamem, da so planeti, kjer je življenje še dosti hujše kot na naši Zemlji, in verjamem, da so planeti, kjer je življenje že dosti bolj razvito in dosti bolj ljubeče in prijetno, kot je tukaj na tej naši Zemlji. Ampak jaz verjamem, da ti kot duša dobesedno moraš izkusiti neke določene izkušnje, da ti greš lahko na neke druge planete. In jaz bi celo rekla, da mogoče ti greš lahko na lepše planete šele takrat, zdaj tukaj sem malček v dvomih, ne vem točno, katero je, ampak lahko, da je recimo ena opcija ta, da tvoja duša gre najprej na lepe planete in potem gre na vedno slabše in slabše in slabše, ali pa gre tvoja duša najprej iz slabih pa potem na boljše. Zdaj tukaj sem malček v dilemi, kaj bi se mi zdelo bolj logično. Po eni strani se zdi logično bolj, da greš najprej na tiste planete, kjer je bolj grdo in če si priden, dobiš nagrado in greš v lepše življenje.
Po drugi strani pa se mi zdi bolj logično, da greš najprej v lepe svetove, kjer so zelo enostavni, prijetni, nežni in greš potem na vse hujše in hujše. Zakaj tako mislim, oziroma zakaj je to tudi ena od možnih opcij? Zato, ker pač verjamem, zdaj tako duše v peti dimenziji, one so nesmrtne. In v peti dimenziji v bistvu ni nobenih nevarnosti, nobenih omejitev. V peti dimenziji duša popolnoma svobodna pač v vseh pogledih. In je dobesedno dolgočasno v peti dimenziji. Zato so duše ustvarile pač neke ljudi, neke planete, na katerih upravljajo neke svoje človečke, z namenom, da je izkušnja, da je celotna izkušnja težja. Ker ti v peti dimenziji, recimo, če ti gre kdo na živce, ga recimo lahko ustreliš. In on ne bo umrl, ampak bo začutil tvojo energijo in bo rekel, ok, ne. Ampak zdaj v tretji dimenziji pa ti ne moreš kar postreliti ljudi, ki ti ne pašejo. Moraš se z njimi soočiti. Zdaj, dosti ljudi jih najrajši blokira, kar jaz osebno mislim, da je to napaka, zato ker kadar ti blokiraš neke ljudi, ki ti na nek način grejo na živce ali pa te na nek način ovirajo, v bistvu s tem blokiraš tudi svojo osebnostno rast. Zato, ker te ljudje so tvoje zrcalo in ti na nek način kažejo, kaj moraš ti izpustiti pri sebi. Zdaj, če jih blokiraš, v bistvu blokiraš svojo rast. Ampak recimo, ti ne moreš jih kar ustreliti, ne moreš jih kar, ne vem, karkoli, zbrisati življenja. Enostavno se moraš z njimi soočiti, ampak to je težje, ne. Težje je v bistvu najti način, kako te ljudi napravi, težje najti nekako nek pristop, kako v bistvu se rešiti teh ljudi na pravi način. In v bistvu to je dušan zanimivo. Zdaj, tisti ljudje, ki so bolj povezani s svojo dušo, ki zaupajo svoji duši, ki sledijo svoji duši in ji popolnoma pač zaupajo. Taki ljudje imajo v bistvu po eni strani najlažje življenje, po drugi strani najtežje. Zakaj tako mislim? Najtežje zato, ker kadar ti zaupaš svoji duši popolnoma, v bistvu konstantno premaguješ svoj ego, konstantno v bistvu premaguješ strahove, premaguješ svoje dvome, ker zaupaš duši, zaupaš, da te duša vodi v pravo smer in enostavno greš v to smer, kamor te duša kliče. In ja, to so pač take težke preizkušnje, ampak po drugi strani jih z lahkoto premaguješ, ker zaupaš svoji duši, da te vedno pelje v situacije, ki so zate ful pomembne. In v bistvu življenje na svetu, na Zemlji nam ne bi bilo preveč zanimivo, če ne bi imeli problemov. Nam ne bi bilo v bistvu izziv. Dušam je to brez veze. Enostavno jim je brez veze. In hkrati pa tudi učijo človeške, kako nas, ne, recimo mi smo njihovi človečki, nas učijo, kako v bistvu na pravi način pristopati v življenju. In vojne morajo biti tukaj. Zakaj? Zato, da ljudje spoznajo, da s tem vojskovanjem, da s tem ubijanjem, da s tem rušenjem ne bodo dosegli nič dobrega. Ampak to ne morejo ugotoviti, dokler v bistvu ne zrušijo toliko stvari, da ugotovijo, da kar so porušili, so naredili en kup ene same škode in nobene koristi. Dokler oni ne pridejo sami do tega spoznanja in dokler tisti vojni ujetniki ne najdejo moči, da se postavijo kontra, da v bistvu premagajo to težko silo, to težko vojno, do takrat pač teh vojn ne bo konec. In pač vojne so del evolucije. Tako pač je. Zdaj, tudi tako, vedno si duša izbere prostor, kjer se bo rodila. In če pač neka duša hoče biti ujetnica, zato da doživi neke določene travme, določene izkušnje, da se iz njih nekaj nauči, se bo v bistvu rodila v takem okolju, da bo v bistvu deležna teh vojn, da bo deležna teh pač karkoli, masakrov, ne vem, karkoli. Pač tvoja duša hoče nekaj izkusiti in tvoja duša si izbere tako življenje, v katerem bo lahko izkusila to, po čemer tvoja duša hrepeni. In neka duša, ki hoče izkusiti, ki hoče, recimo ponavadi, če se rodiš v nekih takih okoliščinah, kjer si na nek način žrtev, tvoja duša hoče, da najdeš tisto svojo notranjo moč, da se postaviš zase in da dobesedno toliko zrasteš, da na nek način spremeniš svojo mentaliteto iz tega, da si žrtev, v to, da si, ne vem, zmagovalec. In dobesedno nekako zmagaš v tej igri. Pač same je življenje kot neka igra, kot sem rekla, igrica, videoigrica. In cilj te igrice je, da konstantno premaguješ in uničuješ svoj ego. In tvoj ego je tisti, ki te v bistvu ovira pri vseh teh stvareh,
ki joče in ki ga je strah in ki dvomi in ki bi narajši ležal na plaži in pil koktejle. Tako da ja. No, to je to na kratko. Bom drugič kaj več povedala o tej tematiki, ampak to je to za danes. Lepo bodi, uživaj v dnevu in čau, čau.